Občina Slovenske Konjice obvešča, da se v sklopu projekta gradnje odprtega širokopasovnega omrežja elektronskih komunikacij pričela gradnja hišnih priključkov. Priključki se bodo najprej gradili na območju funkcijske postaje Loče, kasneje pa se bodo dela nadaljevala na območju funkcijske lokacije Slovenske Konjice. V sklopu gradnje hišnih priključkov bodo stranke v postopku pridobitve hišnega priključka seznanjene direktno na domu, kjer jih bodo obiskali izvajalci del. Pred izvedbo hišnega priključka morajo zainteresirani občani izpolniti in podpisati pogodbo za izgradnjo hišnega priključka. Dostopna je na uradni spletni strani občine Slovenske Konjice pod zavihkom Projekti. Mogoče jo je dobiti tudi pri izvajalcih na terenu, strošek za izgradnjo priključka pa znaša 192 € in se poravna podjetju GVO.